BOFX CSGO SDP vrhunci preteklega vikenda. Biti včasih tudi content planet pa na CT-ju nadaljujejo in Mateos, no? Tega... Štirke tiho smrt prinašajo iz tega kotka, iz dveh kotkov, ampak dve GPK je tako... Če ga ne bo čekal, lahko dobi kill in to se ni zgodilo, ali Mateos z lepim dvojnim obojem. Baju, potem ko je bomba seveda, naju plantana, pomika je malo denarja, tukaj le na farmu. Ki zaostavlja tale napad, Whisper bi pa seveda na flanku odzadi in to je to. Pa je kar neki terorist tam na šotu, pa spavljamo. Pa malo pomanga, ga ubije. Jack je planta na default position, odlično ubije zadnje, tudi za zadnjega na informaciji, odlično odigrano. Bote se trdil to na bombo, ja, sam zdaj rok iz kota, se ne more, zapanta dva, pa dva headshota. Zdaj čaka v templu Nanga, tako da Rok lahko dobi za stolen entry kill, to pa je outplay od Roka Judiča in kako je? Je kar težko. Tako, Mateos čakal lepo potrpožljivo polkota, malo po bejtu svoje soigralce, misliš kaj? Slovensko. Državno prvenstvo v e-športih. V sodelovanju z Big Bang, Game Gang, Bofix in Tegva.